dnevi so vse toplejši, s koncem meseca aprila pa prihajajo tudi prazniki, ko se tradicionalno na veliko pričnejo dopustovanja. Gre za prvega od vrhuncev letne turistične sezone. Ko se odpravimo na dopust, si želimo, da bo ta takšen, za kakršnega smo se dogovorili in plačali. Kaj storiti, ko temu ni tako? O tem bomo govorili z našim današnjim gostom. Z nami je Miran Vrbanič iz pravne pisarne Pogodba 24. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, kaj lahko storimo, kadar obseg oziroma kakovost turističnih storitev odstopa od naprej dogovorjenih? Tukaj so naše možnosti odvisne predvsem od tega, za kakšno in kolikšno odstopanje gre. Če je upravljeno storitev turističnega aranžmaja, bistveno odstopa od dogovorjenega, smo lahko upravičeni celo do vračila celotnega vplačanega zneska. Kakšen postopek reklamacije pa svetujete? Tukaj bi svetoval postopek v treh korakih. Najprej je pomembno, da pomanjkljivosti oziroma napake dokumentiramo, ustvarimo fotografije, ustvarimo videoposnetek, zapisnik o pomanjkljivostih. No, to je pomembno, da takoj na samem kraju grajamo napako in sicer organizatorju potovanja, lokalnemu predstavniku agencije ali recepcijskemu osebju. In kolikor seveda ti napako odpravijo, bo naš dopust takšen, kakšnega smo si želeli. V vsakem primeru pa morajo potruditi, da v najkrajšem možnem času odpravijo pomanjkljivosti. Kaj pa v primeru, če te pomanjkljivosti niso odpravljene na kraju samem? Potem pa sledi tretji korak. Tukaj pa mora potem potrošnik v dveh mesecih po končanem potovanju, organizatorju potovanja ali prodajalcu podati pisno pritožbo s svojim zahtevkom. Tukaj svetujemo tudi, da priloži tista dokazila, ki jih je prej pridobil, ki smo jih prej omenili, lahko pa doda še opis reklamacije napake na kraju samem. V takšni pritožbi navadno tudi nekaj zahtevamo. Kaj zahtevamo v tem primeru? Največkrat gre za manjše odstopanje in takrat zahtevamo sorazmerno znižanje cene turističnega aranžmaja. Pri tem se lahko pomagamo s tako imenovano frankfurtsko tabelo, ki primeroma navaja odstotek znižanja za določene pomanjkljivosti. V tem primeru sicer frankfurtska tabela ni zavezujoča za agencije, jo pa načeloma večina agencij priznava. Hkrati pa je priznava tudi Turistično-gostinska zbornica Slovenije. Kako nam pa sploh ta frankfurtska tabela pomaga in ki jo lahko naši gledalci recimo najdejo? Recimo, kolikor nimamo balkona, za katerega smo plačali, je znižanje lahko 5-10% glede na letni čas. Če odmaknjenost objekta od odmaknjenosti, za katero smo plačali, torej recimo od plaže, je že predvideno 10-25% znižanje in tako naprej. Samo tabelo pa najlažje najdemo preko spleta takoj. Prav, najlepša hvala vam za te trenutno verjetno najbolj koristne informacije. Hvala vam.